Ti pa res veliko veš. Ja, se učim na lilibi.si. Lilibi je spletni portal z več kot 700 interaktivnimi nalogami, didaktičnimi igrami, pesmicami, filmi in drugo izobraževalno vsebino za otroke od 4 let naprej. Letna naročnina je 28 evrov, za Telemachove naročnike pa 2 evra na mesec. Najlažje se uči na lilibi.si.